Radio Centar. Mali Erik. Mali Erik in tabletke. Halo, prosim. Zdravo, Erik pri telefonu. Do? Erik. Erik? Ja, i sem dobil ginekologa. Ja? Ja sem zaljubljen v Majo, ampak moja Maja je rekla, da sem preveč otročji za njo. A kdo je rekel to? Maja. O, kako to? I ona ima rada starejše, tiste iz drugega razreda. O, kašna je, no ja, si vid. I zdaj bom pa začel jemati anti-baby tabletke, da ne bom več tako otročji. O, Marija. A Marija bi moral jemati, i tu piše Jasmina na škatli. Saj to je proti otrokom, ne? Seveda, seveda. Anti-baby. Ja. Mamica jih tudi je, pa je tudi že odrasla. Mamo, tudi, jaz sem videl, kaj pa ata, pa ata, pa neč? I ne, ati pa pije pivo. A, to je fajn, ja, to je tudi dobro, tudi proti baby, ja. I pa vi, tata, jih jemljete? Ja, tudi, seveda. Pa vas je vseeno en otrok iz Radio Center namočil. Me zelo veselil. Mene tudi, on se majte. Ja, enako, pa padijo. Mali Erik, Radio Center.